se spomnim, kako sem ene 10 let nazaj to pesem plesala na enem velikem odru okrog Klemna Slakonje. Se ti tega spomniš? Ja, seveda. Kako bi lahko to pozabil? To je bil trebušni ples. Ja, in v tej isti oddaji sva še nekaj zapela. Res je. Klemen Slakonja, vse, kar v teh oddajah poje, naredi, on to vse objavil na YouTube-u. No, tega najnega posnetka, kako sva mila zapela, ni na YouTube-u. Tako da... Ej, zato pa treba to zdaj obuditi. Dejmo, jaz naša, še znaš ta trebušni ples pa to. Ne, Daj, čak, kam, a se ti ja vsedem lahko, recimo? Ja, lahko. Ja. Čak, dajmo jaz, ne še enkrat zapoj. To je bilo še dobro, da nismo dali na YouTube takrat. Ker zdaj pa bo definitivno na YouTube-u. Bravo, Jasna! Bravo, Jasna! Bravo!